Dobro jutro, družba. Oziroma skupnost ali pa community, kot bi rekel današnji gost oddaje Liki. Dela z naročniki z vsega sveta zato pretežno komunicira v angleščini in pogosto išče slovensko ustreznico. Kako se reče community? Kako se reče pa emoji community? Brandirani filtri z njo, kako se... Luka Lang Gabriel je razvijalec obogatene resničnosti, saj ustvarja filtre za družabna omrežja, kot so Snapchat, Facebook in Instagram. Filter je vizualna dimenzija, ki v resničnosti ne obstaja, a se pojavi na zaslonu telefona in obogati realnost. Posamezniku lahko z uporabo fotoaparata, na primer, dodamo pasja ušesa, ko odpre usta, pa se iz njih iztegne pasji jezik. Nad tovrstnimi popestritvami so navdušeni uporabniki, magister računalništva pa se je odločil, da jih bo kar ustvarjal. Ja, jaz mislim, da sem imel že kar nekaj časa željo po bolj kreativnem delu. Ampak te priložnosti do zdaj pač nikoli nisem našel. In ko sem odkril to, ki zajema na eni strani programiranje, na drugi strani pa tudi vizualno oblikovanje, se mi je zdelo to nek popoln miks. 27-letni programer je v Ljubljani končal dodiplomski študij programiranja, nato nadaljeval z magisterijem na Švedskem in Nizozemskem. Tam je imel tudi službo, ukvarjal se je z obdelavo tridimenzionalnih medicinskih posnetkov. Nekega dne je na spletu zasledil filter za družabna omrežja in se odločil, da izdela svojega. Ki je bil dobesedno samo krogla, ki je lebdela v zraku in ni počela absolutno nič. In meni se je zdelo že to zelo fascinantno. Potem pa pač sem postal recimo temu malo obseden s tem programom in sem ga uporabljal zjutraj recimo od 6 do 8:30, preden sem šel v službo in potem, ne vem, še od 6 pa skorajda do polnoči vsak dan. Pisali so mu prijatelji in znanci ter ga spraševali, kakšno je plačilo. Niga je odgovarjal. Potem pa so ga kontaktirali skrbniki svetovne znane platforme in ga povabili v oži krog razvijalcev 30 z celega sveta. S tem so jamčili za kakovost njegovih izdelkov in začeli so ga nagovarjati razni tuji podjetniki. Res dober zaslužek se skriva prav v oglaševanju. To je zelo pogosto pravo ozadje privlačnih podob. Dober primer bi bil... Filter za firmo Lego. Na tem filtru bi se lahko uporabniku glava spremenila v to znano rumeno glavo Lego figurice, kjer bi oči in usta reagirala na mimiko uporabnikovega obraza. Če se še zraven na ta filter, kjer nalepi kak majhen logo, je to recimo primer dobrega znamčenega filtra. Luka Lang Gabriel to počne za različne naročnike, v prostem času pa razvija filtre za javnost. Take, ki so namenjeni prosti uporabi in ne oglaševanju izdelka, osebe ali storitve. Eden od njih, pri katerem uporabniku iz ust rojijo čustvenčki ali nanj padajo z neba, je dosegel že več kot 860 milijonov ogledov. Kljub temu, da je mladi računalničar veliko pred računalnikom, pa zagotavlja, da ima tudi povsem običajne koničke. V prostem času se rad družim s prijatelji. Kje? Rad igram tarok na poštni ulici v Mariboru. Socializacija mladih danes poteka tudi prek družabnih omrežij, otroštvo programerja pa je bilo ravno nasprotno, analogno. Ja, definitivno nisem odraščal z mobilnim telefonom. Ok, prvi mobilni telefon sem dobil v 8. razredu osnovne šole. To se mi je takrat zdelo kar hitro, da sem mogoče en izmed prvih celo, ki ima nek telefon. A ja, pa že barvni zaslon je imel. To je bilo tudi kar cool. Sicer pa sem v prostem času... Ja, ko sem bil mlajši, sem rad vseeno igral kakšne računalniške igrice, tega zdaj več ne počnem. V otroštvu in mladosti je imel veliko koničkov, ves čas je iskal dejavnost, ki bi ga pritegnila. V osnovni šoli sem najprej treniral rokomet, potem pel sem pri Karmini Sloveniki, potem sem se kmalo začel ukvarjati z glasbo in sem igral bobne. V srednji šoli preklopil na musical na drugi gimnaziji. Mislim, da moje druženje ni v taki meri potekalo preko digitalnih kanalov, kot je to pri mladini danes. A vendar, Luka Lang Gabriel ima na Instagramu 2,5 milijona sledilcev, s čimer se uvršča v sam vrh najbolj priljubljenih Slovencev. Denimo ob bok Luki Dončiću in Melaniji Trump. Spletnemu druženju sledilci se torej ne more izogniti, čeprav v njem ne uživa preveč. Če sem čisto iskren, predvsem Instagram uporabljam z nekim manjšim odporom,
recimo, okay, 10 minut, da pregledam, kaj so prijatelji objavili, in to zelo tak, v bistvu površno povšečkam bolj ali manj vse, kar je od prijateljev. Na tej točki mi ta način komunikacije, recimo s prijatelji, ne pomeni tako veliko, kot če se dobimo na pijači in mi povejo vse o tem, kako so se imeli na morju ali pa na kakem koncertu. To mi je dosti ljubše. Mladi razvijalec obogatene resničnosti se nerad izpostavlja z deljenjem svojih fotografij. To izpostavljanje samega sebe mi ni nekaj spontanega, ni nekaj naravnega. A je zdaj na nek način to tudi njegovo delo? Pravi, da na družabnih platformah še vedno prevladujejo lepe fotografije. Vse veste, na Instagramu ni kislega vremena ali kislih obrazov. Taki so po večini tudi filtri, ni prav veliko prostora za samo ironijo s popačenjem fotografije uporabnika. V taki dobi pač živimo. Kaj pa vsem skupaj mislijo tisti, ki so odraščali in ustvarjali v drugih časih? Luka Langabriel pravi, da stari starši ne poznajo narave njegovega dela, a z njimi pri kosilu z veseljem deli svoje zamisli. In pa vsake toliko pokažem, kak tale efekt. In moram reči, da so mi zelo ljubi momenti, ko vidim, da se tudi moji stari starši zabavajo ob uporabi. Veliko krat se kar na glas smejijo ob tem, ko jih uporabljajo. Mislim, da sicer še vedno ne razumejo točno, za kako delo tukaj gre, ampak vidim, da se tudi oni ob uporabi filtrov zabavajo. V ospredju njegovega dela je res zabava, nekoč bo morda tudi obogatitev resničnosti v kake druge namene. Luka Langabriel še dodaja, da je v ideje, ki nas pritegnejo in zanimajo, treba vložiti čas in trud, saj se ta na koncu poplača.